Vsi svetniki so na dveh sestankih pred samo sejo bili seznanjeni z volilnimi rezultati, bili seznanjeni tudi z kvotami, ki jim pripadajo znotraj odborov in verjela sem oziroma, da bodo v tem smislu seveda tudi kasneje na KMVVI-ju ti odbori in po kvotah seveda potrjeni in predlagali sam občinski svet.